čez 3 minute imamo že prvi nastop tukaj. Blaž, pa Karin pa sploh še niso prispela v Pariz. Zdaj smo pravila dve babanci, pičemo do šestih ostalih babanc, ker imamo čez vikend nastop na rugby tekmi v Parizu. Najna malinkost, dve plesavki in šest cheerleaders, da naredimo en tak spektakularen show, razdeljen bo je 6 točk in full komplikacij. Ja, še posebej zaradi tega, ker smo mi dva s Karin en dan prej na poroki. In takrat... poročiva se mi dva. Obvijesli. Tak da upamo, da ima pravi cajt priletela v Pariz. Predvidevam, da bomo vsaj prve dve točke zamudila. Vseh je šest. Bravo bo. Evo nas, pa smo prispeli v lok pri Dragomerju. Bogu za nogu. Kjer bomo danes trenirali in naredili vseh 5 točk oziroma 6 točk za Pariz. Kako se to splača biti poškodovan? Vlastno doleti jem posod. No, nisva edina, ki markirava. In ja, zgleda zelo zabavno, kot delaš na suho. Te Blažu povedati, kako in kaj da bo. Ja, ja. Najprej je en krok, jaz so tako malo zagunca in pa boš tako vrgo malo sam. Tam najprej spustiš. Pa njo spremlji, ker če boš ti vrgo, boš šla po stran. Ja. Zdaj kar na izi. No, tako si sproščen. Ne rabiš ful vršt. Velja. Ej, gremo v izi. Ok, koliko je letela? 8 metrov, yes. Iskreno povem, ker sem zbral ekipo šestih deklet, čidrk, nisem se niti približen predstavljal, da znajo pač tako frčat. Sem mislil, da bo malo bolj pom-pomi pa to. In sem zdaj le ostal brez besed. Ko letijo? Naš drugi trening za Pariz. Zveva se skup se je malo spremenila. Naročnik je rekel, da namest šestih točk imamo samo 4 in od tih 4 imamo 2 na našo lastno glasbo. Ostali 2 sta pa na neko živo glasbo, ko bomo tam videli, kaj sploh se dogaja. Malo se samo pogovarjam. Trebiš pomoč? Ne, se mi gre. Kaj nam povedal? Zdaj, sem bolj počasen. Punci so prištimale, vse nastope, do sklope, tako da danes ko samo kupuz, da se stavljamo in je danes ko to. Evo naš tretji trening je konec oziroma drug dan in jutri gre prva ekipa že na letališče v Francijo, midva s Karin pa greva vsak na svojo poroko na svoj konc Slovenije in se vam pridruživa v nedeljo zjutraj direktno nastopu. Evo je, polhi, čaki. Kosoveri, to je Nina tep, če je težko je Nina na tep. Dobro jutro, no, no se pa že dan D in dom že letimo v Francijo. Bolj sem stav parkirati, jaz ga bom pa tjavno to slačil, pa so si sami krivi. Sam črte ljudje, sam črte treba držati, se ti to težko, tako gre po barvanka, se narediš tako. Ha, zmaga. Mi smo
končno tukaj. Zdaj poberemo tale renta kar in smo prej. Obični Francozi, dejansko z bagetami okolo hodijo. To je že drugi, ki sem zdaj videl. Ja, takle imamo. Jaz trenutno na poroki, Filip že v Parizu. Po dveh mesecih ponovno se vračamo na lokacijo, kjer se je strgal Ahilovo. Tako da celotna ekipa že tam, jaz pa podelamo to poroko, pol pa valjda hitro za njimi, jutri 16:00, pol pa na glavo dalje. Evo, z Nino sva vložila se stale čelidrke na enem treningu, gre one malo migat. Naš apartman je pa tamle 20 metrov naprej, tako da perfektno. Koliko malo dajfla, vaga? En kilometr dajfla, se pravi 14 dni moje hitrosti hoje. Ene toke, evo. Znake imajo, da so posod podgane, ker tok nemarno Francozi smetijo po tem mestu. Sorry, samo meni se to dejansko ne zni romantično mesto in gor dol. In to je toliko sran, posod toliko smeti. Glej no, posod na smeten neki. Glej ena velika smet. Zelo, zelo luš. Dobro hitro. Ura je 7-6 minut. Blaž in Karin se ravno krcavata na letalo v Sloveniji, da letita iz Ljubljane v Francijo. Potem mi pobere en Uber driver in pele se do našega kraja nastopa. Ta cajt, jaz sem šel že dol, punce se še rihtajo, pripravljam navigacijo in pičemo lepo do stadion. Ne, lej, raje da gremo malo prej, pa da smo safe. Bonjour from the Stade Jean Bouin in Paris, where we are set to crown the HSBC Sevens World Series champion. And it'll be either Fiji or South Africa who will be top dogs in this stunning city. V backstage vse je lepo odprihtan za nas. Blaž in Karin ste pa ravno prispela v Frankfurt in zdaj se z busi peljata do terminala in potem potujete naprej. Upam, da pravočasno pristanete. 10.30 je njen landing. Naš prvi skupen nastop na kortu pa naj bi bil 11.30. Plis, da bo to šlo časovno čez. Pokazal El Hefetu, je zadovoljen, ker so videli si tele visoke tose, so bili si putan, kako je to dobro, tako da čez eno uro bomo prišel. Ajde, babe! Čez 3 minute imamo že prvi nastop tukaj. Blaž pa Karin pa sploh še niso prispela v Pariz. Tako da, prvo točko bomo naredili sami z dekleti. Celoten stadion narejen za 20 tavšnjih ljudi. Mi se pa že lepo nabrali, kakšna tavšnja številka. Tako da mi smo ready, da poženemo tole. In attack and defense, Glover with a step, Bibby. Woo. Incredible defense from Fiji. Okay, spremembe plana in timingov, dokler se je nekaj podaljšal. Zdaj v sami igri smo zdaj skenstali ali zamaknili ta naš prvi nastop. Kar pomeni, očitno lahko, da bo ta Karin Blaž tole še vse nalila. Evo, pristala sta 20 minut nazaj. Sedne, more verjeti, yes, kaj se prišla danes, sedna! Ok, sta. Ne, sad ne vem, če je to vredno mojega stresa, ali živ za vsega. Škak sem bila lapala za drugi avion? Ok, dobro, novice, čez 15 minut nekje bomo naredili prvi nastop, končno, ura je pa 20 od 2. Zdaj, mi smo od 7.30 na lokaciji, praktično za brez veze. No, sva že skor padla, ker tale halbord ni najboljši, no? Zakaj sem jaz mogel zdaj gor na tej prezabrod? Nahajamo se trenutno v fanzono, kjer bomo popestrili dogajanje. Kako
super smo na hitar prvi nastop naredili, prišli smo nazaj, da bi začeli jesti pice in smo že plesali, gremo zdaj na te velik odr, da res še en nastop. In naredimo to veliko akcijo, končno. Yeah. Stojiva na rugby igrišču pred 10 plus 1000 ljudi. Sekund kasneje, ko pridemo dol iz odra. Oni gre na ono stran, jaz se pa na tole postavim. Oni začnejo na oni strani z malenkostjo, na živo glasbo, potem pa preteče na drugo, ker sem še jaz podružen. Nekako težko laufam gor in dol cel caj. Hey, thank you so much. No, thanks to you. No, ko se pa tako dober konča nastop, da dobiš to v roke, lej. Tako da, nič, ej, ful hvala, lepo se imejte, vidimo. Se vidimo. Čau.